Živjo, sem Janez Turnšek, bivši dijak gimnazije Lava, trenutno pa študiram računalniško fiziko na fakulteti za matematiko in fiziko v Ljubljani. Ko sem se jaz odločil, kam se vpisati v srednjo šolo, sem na koncu izbral gimnazijo, ker mi je ta omogočala nekako najbolj široko izobrazbo. In za gimnazijo Lava sem se odločil zato, ker je veljala za bolj naravoslovno naravnano, pa sem bolj tako naravnan bil tudi jaz. In res mi ni bilo žal. Nekako najbolj si bom mogoče zapomnil, kako so bili profesori vedno pripravljeni za delo, vedno pripravljeni za pomoč. Pa mogoče mi bo najbolj v spominu ostalo to, kako so bili profesori pripravljeni za delo na interesnih dejavnostih. Recimo, lahko govorim iz lastnih izkušenj. Jaz sem tekmoval na fizikalnih tekmovanjih, tako domačih kot tujih, in se moram še danes zahvaliti profesorju za fiziko, ki me je za to navdušil, pa ki me je potem kasneje tudi za to pri tem podpiral, pa mi pomagal razreševati kakorkolične probleme pa vprašanja, ki sem jih imel. Pa recimo, moram se zahvaliti tudi profesorjem informatike, ki so organizirali krožek programiranja robotov. In z njihovo pomočjo in res močno podporo smo dvakrat zmagali na slovenskih tekmovanjih v programiranju robotov in smo šli potem tudi na svetovna tekmovanja v Brazilijo in na Kitajsko. Tako da to so res eni najlepših spominov. No? In zdaj vam polagam nekaj na srce. Če ste bodoči dijak, ki želite od vaše šole še kaj več kot samo neke najbolj osnovne stvari, ki želite še kaj več zvedeti kot samo o polinomih in o sonetih, vam predlagam, da dobro razmislite, če je Lava mogoče za vas prava, pa če je, se nujno vpišite v zbor, zato ker se imajo res fajn. Pa vsako leto, kam grejo na gostovanje.